Gor. Dobar dan, mladi penzionisti, mladi in malo bolj mladi. In malo bolj mladi, predvsem pa zdravi upokojensko društvo Le Pie. 12. marca, februarja pravzaprav smo posejali paradižnik, danes smo 2. marca in pikiramo. Pikirali? Danes pikiramo. Danes pikiramo. Bomo pa naslednjič pokazali, kako to odvečno delo v bistvu eliminirati. Ker je precej zamudno, to je že kar nekaj časa delam. In zdaj danes bomo sicer v gajbice prepikirali, naslednjič bomo pa sam pokazali, kako samo dodajamo zemljo, ni treba več pikirati. In korenin sistem je v bistvu vedno močnejši, rastlina je vedno močnejša, zemljo je treba malo namešati, zemljo, humus, da rastlina preveč ne divja, da raste enakomerno in da se enakomerno debeli s koreninskim sistemom in tako naprej. Veliko stvari je, ki je pomembno.